Porter Milan sem ponovno nasledi resnice, čeprav ta posnetek poslušate na 8. marec, je vse skupaj nastalo že dan prej, torej 7. marca. Zakaj? Namreč jaz sem iskal dva predstavnika, dva Mariborčana, ki v tem zbezljanem in ponorelem svetu še vseeno znata ceniti tradicionalizem, znata ceniti praznik 8. marec in znata ceniti svoje žene, kaj ti pravi Štajerc, čeprav na nek način skozi vso leto ne hote in ne po lastni krivdi, seveda, zanemarja svojo partnerko 8. marca, vse popravi za leto nazaj in za leto naprej. In zakaj 7. marca? Zato, ker pravi Štajerc že 8. marca zjutraj, takoj da darilo, takoj da rože, tako vse pravi ta dva moja kandidata, ki sem jo dobil po priporočilu njunih znancev. To sta gospoda Edvard in Alfons in dobili smo se tu pred eno od klasičnih mariborskih gostiln, ne? Ja, no. Dobro jutro, gospod Edvard. Ja, Edo. Tu zdaj smo pred Brucem, pač tu gostilna, ker tu parkiramo lahko, ne? Tu parkiramo, ne? V toti novi garaž, ne treba iti s korakom, ker tu zdaj bolj poceni, ne? Tukaj je včasih stala samopostrežna, zdaj pa nimamo center, ne? Pa smo lačni. In tu zdaj mi parkiramo, ker pa smo tu ravno, ne? Fonza čaki, no, kaj, se pa ne boš zamudil nič, no. Ja, no, neke vročine ni, ne. Ja, no, in ker smo glih tu, zdaj gremo v Bruca, danes, ker vedno moš ti plan naredi, ne. Danes je posvečeno na kupovanju našim žen, da se jim posvetimo, to tako izjutraj damo, one moraš jih spoštovati, tudi če kaj ga kik samo čez leto, to zdaj danes je posvečeno njim, to si vzame. Ali odstopimo, ali boš, ja, kaj, pravi ne? Maribor, ja, gremo, no. Ja. Mariborčan si vzame ta dan, da pač z ljubeznijo kupi ženi to, kaj si zaslužila. Ker bilo kake so, pač en dan jim moraš, razumeš, posvetiti zem, ne? No, naj povem, da je minila že 1 ura in še vedno smo v tem prvem lokalu in zdaj bi počasi že lahko šli, ne, gospod Fonza? Kam bomo šli? Hulje minus 14, kam se ti zaganja? No, čaki malo. Držalo, Marica, ne? Eno še daj, no. Ja, pa če ne smem toči, če? Kavo, no, daj, kaj se noro delaš, no. V kavo vli, no, pa daj še 3x, kaj zdaj? Cene imaš tak take, da bi posebej v kristalnem kozarcu namogla postreči. Ampak zakaj? Napravljaš. Zakaj je to nujno povezano? Zdaj plan, zdaj gremo, ne. Zdaj pa jaz se res ne bi pil, ne bi smel. Ja, pa enega boš, no pa ne se. No, naj bojim, da smo se končno le premaknili z Edotom in Alfonzom ob tem nakupovanju darila za 8. marec, ampak ne gremo v središče mesta, ampak proti občini. Ne? Zakaj, Edo? Zato, ker, veš kaj, mora prava cirkulacija biti, zato gremo prvo tu v Čelozo, pol pa hitro dol zavijemo v mesto, pol pa smo takoj, nekaj, to je zdaj živ proces, je. Da gremo pod pravim kotom, ali kaj? Proces, je, viš, zdaj smo tu not, ne, zdaj pa servo zdaj 3x to še ono, ne. Pa se res ne bi alkohola jedo. Čaki, duple, kar dajke se nam odiče, viš, da kupujemo, kaj gledaš, če kupujemo za žena, kaj si smešan ti? Pa lako, prosim, zdaj. Pa enga, no, pa kaj si tični? Oj. No, končno smo se torej le premaknili in smo v mestu, ta trenutek na Grajskem trgu, tukaj stojimo in... A, kaj si, jaz ne moram vedeti, 7. marec je pa tak mrzlo, vun je minus 20, daj ne se zabavi, veš kaj najhujše pri takem razu, da si ti žejn. To lahko dehidriraš, Fonza. Pa to te vse, no, to ti se osuši, to crkne. Tu gremo, tu na otprti šan gremo tu. A, kaj si ti, no. Kaj res moramo. 6 kuhani, halo, 6 kuhani. Oj, pa prosim vas, jaz ne bom. Intervju imamo modiser, kaj si smešan, ti 6 kuhani, kaj ne bom več pil, še nič nisem jedel. Hrenoko poleg. To je cukra na voda. Daj mu hrenoko malemu poleg. Daj 9, ker ga nem čako, 9 daj kuhani. Daj no ne, se joči. E pa kdaj bomo kaj kupili? Ja, zdaj gremo. No, zdaj smo se pa vse malo premaknili in po pričevanju mojih dveh gostov, so malo da povem, no. Fonza. Bomo zdaj počasi kupili darilo za 8. marec, čeprav smo šli že mimo 2 cvetličarn. A kam hitiš, to te stare rože, veš da ob 4 kome sveže režejo. Pred četrto nemo kup, kam pritiskaš? Popovda. Ne ima svoj ženi, da starih rož, kaj si zmešal? Zdaj smo se pa zjutraj dobili. Ja, ker je to plan, mora biti plan. Kaj te škiliš, ti toliko? Rezano cvetje. Kaj škiliš, direko mraz pa že. Opa, levi blinker. Gremo not. Pa to je cvetličarna. Neke vrste. Neke... Bla je včasih, ne več špricerov. Velki. No tako, dragi dame, gospodi, jo pa zakaj spoj pa to ni cvetličarna, ne tu note reda, Fonza. Gremo not, mali, ker moramo dvigniti, tu dvignemo. Kaj dvignemo, dvigovali? Dvignemo, veš kak, v vago, 6 špricerov. Šest, ne, prosim, ne, jaz ne moram več. Velke. Ne nam i male toči. Fonza, se pa idem i dva skup. Žele bo doma, čakaj na moja. Jesus Kristus, Fonza pa odnaša. Daj sklopi to.